Ogromen znesek pa bodo te dni morali plačati starši maturantov, saj se po večini države pričenja sezona maturantskih plesov. Ali ima ples kot slovenska tradicija sploh še smisel ali pa gre zgolj za zaslužek prirediteljev, nam bo poskušal pojasniti naš hišni dopisnik Admir Baltič. Admir, pozdravljen. Lepo pozdravljena. Admir, za kakšno situacijo pravzaprav gre? Spoštovani, maturantski ples se zgodi samo enkrat v življenju, a stroški te neponovljive izkušnje so odleteli v nebo. Plesni tečaj, dvorana, vstopnice, obleka, čevlji, nakit, frizura, manikura, pedikura, make-up, parking, večerja, fotograf, pijača, taksi in kaj še ne. Povprečni strošek na maturanta znaša že dobrih 800 evrov, na maturantko pa 1800 evrov. Za ta denar dobiš pol kvadrata v Logatcu. Ideja, da boste maturantsko obleko potem imeli še za druge priložnosti, kot so poroke, birme, pogrebi, je sicer lepa, a ne zares izvedljiva. Saj se vmes bodi si zredite, bodi si vaš rekelc nagrizejo tekstilni moli. Ženske pa tako ali tako ne morejo obleči iste obleke na dveh različnih dogodkih, saj bi kolegice na Instagramu ta incident takoj pokomentirale. Seveda na maturantski ples ne moremo gledati samo skozi denar, a če to storimo, opazimo, da gre za stran vržene evre. Bi se dalo tukaj prišparati? Se sprašujemo vsi, ki imamo otroke, ki jih matura še čaka. Seveda se da. Največji strošek predstavlja obleka. Zakaj mora vsak dijak kupiti svojo? Kaj pa, če vsi skupaj kupimo en komplet, ki si ga delimo? Gimnazijci v Murski Soboti odplešajo svoje v petek. Že v soboto s prevozi .org pošlje obleke na gimnazijo Kranj, kjer pleše v nedeljo. Kranjčani v ponedeljek obleke lifrajo naprej v Novo mesto, iz Novega mesta v Gorico in tako naprej in tako naprej. En komplet za celo Slovenijo. Seveda vsak posamezen kos zavarujemo proti poškodbam, kot so pobruhan rokav, pohojena kravata, strgani gumbi in tako dalje. Strošek zavarovanja je neizogiben. A še vedno po mojih izračunih prišparamo dobrih 500 evrov po glavi. Frizura, pedikura, manikura ostajajo kot fiksen strošek. Tu se ne da storiti nič, razen da s pomočjo napotkov z YouTube-a sami poskrbite za svoj lep videz. Se pa da prišparati na kondomih, ki so prav tako obvezen strošek, saj je maturantski ples nabit z optimizmom in vsi fantje mislijo, da na ta večer dejansko nekaj bo, pa potem sicer ni, a strošek je že nastal. Tu lahko na pomoč priskoči država. Ministru Loredanu se Stolček na Ministrstvu za zdravje močno maje. Nujno potrebuje pozitivno zgodbo. Bam! Zastonj kondomi za vse slovenske srednješolce. Investicija v optimizem naših maturantov, prihranek v žepih naših staršev in predvsem velika zmaga za Bešič Loredana. Starši letošnjih maturantov, vi ste žal zamudili. Upam samo, da ste se na banki uspeli zmeniti za čim bolj ugoden maturantski kredit. Čaki mal, dejansko si pogledala cel video do konca. O, bravo, tole pa treba zdaj le proslaviti. Takoj, da pritisneš subscribe.